In še novica iz kulture. V ljubljanski stolnici svetega Nikolaja so ob koncu konzervatorsko-restauratorskih del predstavili kompleksen in dolgotrajen potek obnove poslikav oboka glavne cerkvine ladje. Restauratori so freske italijanskega umetnika Giulia Quaglia obnavljali 4 leta in pri tem restaurirali več kot 600 kvadratnih metrov površine. Obnova poslikav je ena največjih in najzahtevnejših obnov pri nas doslej. Izvedel jo je restauratorski center Zavoda za varstvo kulturne dediščine Slovenije. Gre za projekt, ki ga lahko dejansko primerjamo z najpomembnejšimi projekti v evropskem pa tudi svetovnem merilu. Predvsem seveda po zahtevnosti, po kompleksnosti restauratorskih posegov. Obnova se je začela pred 9 leti s pripravljalnimi deli, pred 4 leti pa se je s postavitvijo posebnega odra, nemotečega za spodnji del cerkve, začelo restauriranje poslikav. Odr sam je bil izjemno zahteven tehnološki poseg. V tistem času v Evropi ni stal noben podoben odr, to nam so vsi te strokovnjaki mednarodne komisije zagotavljali. Prve 2 leti so potekale priprave, meritve, osnovna čiščenja, mehanska in kemična, in zdaj 2005 in 2006 končna retuša. Za obnovo je bilo porabljenih okrog 160 milijonov dolarjev. Po 40% sredstev sta prispevala Župnijski urad Stolne cerkve in Ministrstvo za kulturo. Petino sredstev pa mestna občina Ljubljana. Ministrstvo za kulturo je seveda dalo tukaj v vsem času 118 milijonov 700 tisoč. Restauratorska in konzervatorska dela na oboku glavne ladje so bila opravljena ob 300. obletnici Ljubljanske stolnice, ki bo maja prihodnje leto.